fenomenalni čutki. Ne moram verjeti da nam je to uspjelo. Mislim da se sploh ne zavedamo kaj smo dosegli. Celo sezotno je bila težka, posebej zdaj na koncu zadnje kole, psihično zelo naporna in vesel sem, da nam je uspela. Ker bi lahko bilo malo več navijačev danes, ne? Mogoče bi bilo fajn, če bi bili kakšni nasprotni, bom rekel, navijači. Danes pričakujemo zmago in upam, da se nam bo želel slišal in cele bo prvak. Navijam že 56 let za Olimpijo. Olimpija naprej! Ajde, Olimpija! Všeč mi je borbenost naše ekipe celjske. To je igra, ki bi mogli imeti celo sezono, pa bi že bili zdavni prvaki. Aquí vamos, ¿eh?